Hvala živa, danes smo 19. listopada, smo šli na sprehod in smo najdeli rastišče šipka. In tale je že tak mehak, sladek, še malo pacanast, že za mermelado dober. To so velikanske zaloge C vitamina, ki med drugim tudi zdravi raka. Tako da šipka je dovolj. Ta trdeč je še malo bolj trd. To ga ne berete, posušite za čaj. Tile pa lahko jeste. Tile ta mehka. Ti so za jest, te pa za čaj. Ajde živjo, od canga zdravja. Se mi zaletel.